mesmo. Já tô todo aqui, tô pra ele. Qual a categoria que você comprou? Não sei, né, amor? Kante, boja Google Maestro proti 5 sektorju. A res? O, Kostiće, pa kje je Stefan? Tomaš te neki rap rekao, ne vem, neki se ni dobar spekla. Pa evo mene, stari, evo mene. Nek bih pišem tlele notar v... Dej, update. Update, čekaj, ne, bom še dar. Neki mi je zaštekalo, imaš vredo, treba bližo dat. 0.0 je auto update, ne, zdaj gremo v... Scena 1. No, daj. Daj prva scena, kad druga mi ni bolj toliko všeča, veš, daj prvo. Damo prvo. Ha, kaj imamo tukaj, Kostić? Tukaj imamo NVR copat, ki bo izbral Ryuja in Virusa, ki igra za Lauro.
Ne, se mi zdi, da copat nima domišljije, ne, čeprav prije nov špil, on vedno zbere Rjua, ne. Ja, le, pač, klasika je le klasika, nikoli ne zato ni, Rjua je le pač Rjua. Daj ga tudi spet Rjua igra tako, da ne, če ga igra Daigo, mislim, da... A Daigo vse igra, ne? Daigo igra vse, ampak... Ja, no, viš, copatko ne igra vse. No, pa dobro, gremo zdaj. Ja, copatko je začel precej strahuto, začel zmiti. Ne, virus, če bi več igral Sofa 5, bi po mojem tole... Ker Laura ima kle... lepa, to mi je všeč. Tako. Ja, hotel ga dobiti na čepečega čepatko, ne čepi dost, ne. Redko kdaj se zatrtila. Ne, komandos, kle učitelj, naš inštruktor je... Kle spremlja dvoboj in že... Downloada zadeve, ne? Zdaj le virus, ne vem zakaj napadu, imel je prednost, no... In to je, prva runda za virusa. Ne, virus, če imaš prednost, ne napadi, ne? Čaki nasprotnika, da naredi fail, itak bo naredil prej, da sledi fail. Kotiš, kam greš, no? Klemaš, lej, klemaš pepelja, a ja. Evo, zdaj le vidimo, spet je začel z anti-airšo ljubmi na vrat zapad. Po kotu, za en cross-up in kombo v ekstacu. Moram reči, da sem presenečen. In to je Miti, ja, to je Miti, s kjerim je zdaj le izenačil na 1-1. Torej, 1-1, trenutno zapad proti... Ja, Kuzira, se snema na en govor, da ne bo spet tišina. Ureda je, vsaj je Kuz malo živo in... Bad Sector je prišel nazaj in je rekel, da se je najedil. Paprik je pre... Tako. Ja, več armorja, sam si počasnejši, ne, če imaš več armorja. Lej, Zangifa. Ima full armor, ampak je počasen, ne? Med tem vidimo virus v težavah, copatko pritiska, lepo zona, potem kar naenkrat dešne noter. A, vendar, virus je z kombotom v X, command grab. Še enkrat, ne, virus se ne bo dal zmesti. O, zdaj je dober paniš copatko, ta nablokiran. En, uf, ja, virus se je hvatil z X-om ven izleči z kota, vendar ni šlo. Zdaj je likni hit konformu, ampak zdaj ima virus šanse, da naredi. Ja, ni še konc, vendar, ja, tole je bil konc in to je 1-0 za copatkota. Moramo updatet skor. Kar updatei, prosim, ja, bomo hiter. Če bi miška delovala tako, kot mogla, ne vem, zakaj noče. Ja, brežična je, ne. Ja, se je, ne. Mogli bi dati žico nekaj zraven, pa niso dali zraven in je bila žična. Dobar, skratka, ena nič bomo že, ker se bo Miša odločila delati, bo updaten tudi skor. Med tem se vračamo na... Round 2. Fight!
round. Fight. Skratka, narkotrafikante Meksikanov proti userju. Nafraga za Chun-Li, ki se je z njo učil proti Bad Sektorju. Sektor ga je učil, ja. Da, Sektor ga je učil, to je to. Evo, Sektor že spremlja ne svojega varovanca, kako se bo obnesel. Jo, v trenutku, odločil, ja, user se odloča, da tukaj ne bo šale. Ja. Blizu stane, zdaj že narkotrafikante, vendar. Ja, niso hecene, na turnirju niso hecene. Na turnirju treba zmagati in biti največja baraba in... Da, in to je prepričljivo, ne, prva runda. Round 2. Fight.
se še enkrat začel z... Aha. Pritiskam zdaj user koto, kaj še bo... A, ne bo sem ti hotel zdaj še krat, da je malo bomba. O, glej, sweep je stisnil meso. Ja, bo treba blokirati narko, ne? Ja, za začetek, tako, potem pa lahko skočiš, no, recimo. Tudi... You can jump out of it. Ja, tukaj treba kar ujeti prevegi dober timing, da se izvede pravilno tale paniš. Ni ravno v neko široko okno. Je treba biti specifičen, če ne, pač nadaljuje ta pritisk in rezultat je 1-0. Torej, narkotrafikante, nič proti user 1. In že gledamo naslednjo. Živim stano. Medtem, ko sva popravila skorjo stan in wow. A, bo to perfect? Ne, ne bo perfect, je že. Wow. In to je KO. Ja, brutalno. Match point zelo za userja, ki se odločil, da bo na hitro opravil s temi. Ja, user bo tudi računal na visoko vrstitev na prihodnjih turnirjih, ki se obetajo v Sloveniji v Street Fighter 5. Ja, sam sicer je zelo pesimističen pod tega, vendar jaz mislim, da je to samo vse taktika userja, ne. On še nikoli do zdaj se ni pojavil, ne, da ne je pripravljen. Ja, user... Poleg Street Fighter je bil sem Kenny, glavna specialiteta, je igral veliko tudi Garo Mark of the Wolves, ker ga sam trdi, da mu je bil še ljubši od te serije. In bil je top slovenski... Street Fighter 4 igralec, da. In to je to, skratka, user. 2-0 proti, evo, sek v roko, proti narkotrafikante Meksikano. Mi pa si pogledamo, kdo bo naslednji par, katerega se bo ta spopadil. To, to bo ta Kugel Majster proti Bad Sektorju. Torej, Kugel Majster proti Bad Sektorju, ki bo ta zdaj počasi prišla na... Da, Kugel Majster proti Bad Sektorju, bomo spremljali. Ej, komandos, kaj sam popraviš skor tam, na challenge-u? Živeli, dober si to zrihtil, čekaj, kje je kakva kamera. The reigning... Ne, the former reigning champion. Pozdravljam userje na chatu. A dobro, to itak je bilo, veš kaj, training mode, ne. Realno povedano, ne. Povej, koga se najbolj bojiš od slovenskih igralcev zdaj v SF5? Komandosa. Chun-Li, ne. Chun-Li, Komandosa. Danes, kaček, da, sta igrala, kak ima take poprečje igr? Po mojem imava 8-1. Res? Ja. Ne, proti Chun-Li moraš biti res... ne, ej! Da ne boš ti plačval, kaj s tabo? A ja. Čekaj, naj še igrati. Kostič! Red Bull! Le, komando zna, komando si igra več, kaj jaz. Zna vse frame, trepe, kombote, zna vse, stari. Tudi, komando si je za me favorit naslednjega turnirja. Sam škoda, ker ne igramo štirke, ne. Bola gremo še eno turnir v štirki. Ne. Kaj to zdaj, Bad Sektor, Kugel Majster, ona dva se dobro poznate, trenirate praktično vsak dan, Bad Sektor, to je res, odkar je Sektor dubil stik, ne, neopravičeno je res. Je postal dober. Ja. Ne, to je dobra taktika, ne, je, nimaš kaj, ne. Viš te random tacijo, to so njegova specialiteta, ampak se je dosta učil, čeprav viš še vedno deva prostor nasproti. Kugel Majster si znal vzeti prostor. Bad Sektor še ni tam, da bi stal in se zavzel, ne, ne bom hodil nazaj, palutim šorje, če skočiš, če boš se približil, bom nekaj žoko. Dej sem tam i ugasan, prosim. Ne bom hodil nazaj. Sam, le, samo ugasan, le. Je, hvala ti. Se mi zdi, da pred petki moraš...
vedno daj mešat, ne. Sad tako se mi zdi, kaj igram proti komadu, so čunli, stari, kaj ne mešam, zgubim, kaj mešam, zgubim, ne. Se pravi, moram na pravi trenutek uporabiti, da zmešam, ne. Ampak Google Master je tole... Ja, suvereno. Suvereno, brez... Tomaš še vedno razlaga, kako je v nulo aspeko čevape, kar je res. Svaka čast. 2,5 kg ni lahko, ne. Ojoj. Lep kombo. Svido, on kar tacu, čeprav če pišti. Aha, zgrešil. Aha, lepa. Lepa. Ja, Bad Sector bi rabil malo več... Vredo je, vredo je, zdaj se bori za vzem. Tako, tako. Zdaj le Google Master zgrešil svoj link. Kakšno anti-air. Anti-air light punch, to je spod zavestno. Give me that anti-air, stari. To ne Bad Sector! Je on pokazal, zakaj uživo trenira Street Fighter. Z Mexicanos. Ni on to kar neki, ne? Bad Sector mole malo te trove malo zboljšati, ne? Ojoj. Kašen, lep counter. To nisem vedel, da je to verjeten, ampak komandos... Sedni Google Master je Google v stisko. Je bil sam kriv. Ja. Ej, tako, boriš se za svoje. Ja. E, si predstavljaš pretepačeno brez sweepa, ne? Ne bi bilo fajn, ker je treba na noge paziti. To je neka nizka, dolga je fina, da se ne približiš preveč. Ne, imel bi nogice nizke, ampak ne bi imel sweepa, ne, da padaš. Ne bi bilo zanimiv, ne? No, sweep je kar uredo, po gruntavšče. Ja ne vem, že ene 20 let je sweep najjači, tudi v arcade-ah, ne? O, gledaj, to je... To je nekje 2 frema, menda, no, ali 3 max. Kot je kombo? No, ne, ni. Komando se že odkimavo z glavo, še prej, da smo vedeli. In to je to, ne? Jaz... Oj, spet ušel. In to je to. Predsednik društva dokazuje, da zakaj je predsednik. Naj vas njegov šal ne moti. Shame. Naslednji je... Naslednji je Lupe Fiasko, ne? Vse loser se, ko se jih da. Odlično. Trafikante, Bad Sector. Noben ga ni tle v prostoru. Kostič, Trafikanto pa Bad Sector, naslednja igra. Ja, kje smo, povej, kje smo. Sedež društva pri tebi, kasi. Kjer igramo, kaj? Street Fighter 5. A, le tle še Com Shop logo. Labr, ne bo. Gledal sem uno tvojo reklamo, ne? Si jo videl? Cool fora, ne? Mislim, lahko bi slab zaigral, ampak si dobro zaigral, ne? Pa ja, nismo AGRFT-jevci. Ne, ampak si dobro zaigral, moram reči, da si dobro zaigral, no? Zato, ja. Moram reči, da si dobro zaigral. Ampak, lahko se včlaniš v naš klub. Ne, dobro si zaigral, ne, moram reči. Ljudje so spraševali za... Nekdo je mislil, da smo vsaj za 800 evrov posneli ta oglas. Ne, dobro si zaigral, moram reči, moram te pohvaliti. Čedi. Kante. Bad Sector. Samo ta prvo gameplay reklamo so pa ukinili, ne? Kjero? Unak... Pa je že bilo neki o vladi, neki da... Ne, seš, a ni več kaj? Je ni več, ali... Ja, ni, ni. Samo druga reklama je, prve ni, ne? A res za kaj?
Dobro, se je bil samo en komentar, ampak... Ja, no. Je bila pa edgy, imela ogromno ogledov in lajko. Hvala Bogu. Ja, danes možeš biti edgy, ne? Ja, res je, ja. Zdaj, jaz stavam na Meksikano, Strafikante, ker Backcenter ni navajen na južnoameriško igralno mentaliteto, ne? Ne, Sektor to pohenda, ne se bati. Oh, ja, ali... samo on ima Chun-Li, ne? Ja, a ja to. Si komando se smi, ja. Odobrava. I know, man. Ne, ne, viš, ne, lepo bloka, ne, ne? Aha. Aha, evo, to, ta nogica, ne? Joče, da bi znal še dol naprej pa noge, to je to. Aha, a sem ti rekel, svi po Chun-Li, to je to! Oh, wow, na nič big star. Ja, ne, to je to, Chun-Li, stari, svi. Ja, viš, ti si prej rekel, da ne veš, kaj bi proti Chun naredil, ona pač tam je, lahko se stegne in ta outpoka, ne moreš skočiti. Ampak njen sweep je res godlike, ne? Ja, no, ampak recimo to, da se vržeš pod Hadoukenom. No to, to pač ni bloko, ne, pač to je... Le. Ne. Chun-Li ima najboljše poke v tej igri, ne? Ne, to moramo priznati, ne? Bad Sektor je... Magic Spells je level 1, ne? Čakamo na level 2. Ja, evo ga, evo, ja, level 2, ja. Sam zdaj Trafikant je level up, le, zdaj ugotovil, da lahko skoči do njega, če jaz Hadouken. Lej, no! Follow up, that shit! Uj. Ta sweep Chun-Li, pa to je neverjetno, to je najboljši move v igri, 100%. Najboljši miti je sweep. Še boljši kao cup. Evo, najboljši miti je sweep. Imel je cel svet, vzel je Mađarsko. In... Jo... Aha, evo. Jo... Če bi zdaj blokil, bi zmagal, ne? Abusing the system. Ne, not abusing the system, ne, to ne. Aj, Trafikante zdaj ve, ne ve, da mu lahko preskoči kugle in ga... Ne, ne ve. Sam Sektor zna Shoryuken, jaz vem, da ga zna. Premalo ga probava. Evo, viš. Problem je, da Trafikante ne bloka, ne? Ja, kdo že to govori? Aha, to je Pigotova filozofija. Da ne moreš premagati nasprotnika, tako da blokaš, še ga moreš udariti. Ne, ja. Back Sektor, match point, come on! Tomaš je elegantno, gimnastično pokleknil in... Otresel cigaretno. Mislim, da bi to bila ljubosumna marsikatera gimnastičarka. Lej ta sweep, no, lej zdaj. Jaz sem mislil, da bo stuff ostali. Da bo invincible. Dobar si se boril. Who's next?
Next is... Še dva loserja imamo, se pravi top. Čekaj, kdo je? Virus je v loserjih ali winnerjih? Kdo je naslednji? Kdo? Na sceno 8. Sceno 8? Komando so pat naslednji. Ja, loserji so že končali, ne? Komando so pat. Kugelmeister, ja, ja. Vidla sva. Komando so pat, tole je zdaj... Ne, jaz moram reči, da protestiram proti tej lestvici, jaz protestiram, da nisem prvi, drugi sem, ne, kako sem lahko drugi, ne? Predsednik društva, kako to jaz protestiram, da sem drugi na challenge-u, da nisem prvi, ne? Ja, glej, Komando se je pač izkazal, ne, v zadnjem času, da je favorit številka ena, ne, v tem... Ja, sem, to sem ti jaz rekel, nisi ti... Ne, to smo izkustili na lastne kože, ki je predvsej redni gost naših sobotnih srečanj, tako da, ne, bova midva sam pogledala, ne, da vidimo, evo nas, evo nas. Tomaš je rekel, evo Tomaš, daj zemlj. Jaz zdaj le dam 100 euro na Komandosa. 100 euro na Komandosa? Ja, lejte, jaz bom pa rekel tukaj, se pač zna presenetiti, da vidimo skratka, ja, ok, to bi treba še popraviti. Ne, problem je v tem, da se pač ne zna presenetiti, ne. A, ne zna? Ne, to je problem, ja, zato dam 100 evrov na Komandosa, ne. Redno bom. Če bi bil Zangief, SF4 bi znal presenetiti, ne, tako lepa... Zopad igra previdno, kar je edino, moraš proti Chun-Li. Izrabeš tiste priložnosti, ki jih imaš redke, da narediš damage, ne? Ja. Aha, to je ta ena. Tako, joj. Ne, aha, anti-air. To je to, sweep. To je to. To je to, druga. To je to, tretja. Zelo blizu stane zdaj copatko. In to je to, in to je to, a sem ti rekel? Ja, rekel si v glavnem, ja. Ne, proti Komandos Chun-Li zelo malo možnosti imaš, ker Komandos pozna vse. In tistih par napak, ki ima Komandos, moš narediti top damage, high damage, kar se da, drugač good game, ne. Ja, GG si gremo domov. Drugač daš 5 evrov za prijavnino, pa rečeš hvala lepa in greš, ne. Na pir. Ne, jaz mislim, da 5 evrov je zelo, bom rekel, velikodušna prijavnina, ne. Je pa res, da ima copat šoriuke, ne. Da, res je, na to ne smemo nekako pozdraviti. Zaradi tega, sam copat ne zna uporabiti tega šoriuke, ne, tako da zato copat ne zna presenetiti. Se ga ne bojijo, ja, mislim. Ne zna presenetiti, zato ker ne zna, evo, to je ena teh, ampak redko jih... Co pa dela, ne? Da vidim, kako bo zdaj reagiral na tole, aha, hov! Ni šel v, uf, avto je za overheadom zdaj. Še z njega bliže pot, ovo, odličen spotik. Odlično je zdaj tole copat splaniral. Kaj te, ja, Komandos ni mogel odgovoriti za vrji vrselan, kaj je šup, je bil že v triggerju. Tako da računo je na stan. Lep komand teh od copatka ta. Vedel je, da ga čaka. Overhead. Ampak komando... Ne. Rahl lahvic zdaj za copatko te v tej rundi. Vidješ, kaj imaš tista dva punčaka bloka, ne? Zakaj ne greš naprej pa grebaš, ne? Vidimo. Tako zelo... Aha, ja, to je to. To je to. Napeta igra, zdaj le. Kdo bo vzel prvo igro?
Je šuna za devo, ki se je dobro držal celo igro, se je držal. Zakaj, zakaj? Na koncu pa ja, vidimo, tudi so palce že za glavo drži. Ja, lej. Ne bi smel jumpinat, ne bi smel jumpinat. Ne, zakaj, ne? Ja, lej, tako pač je. Kave, čul ima najboljši under, zakaj jumpinat? Ne, dobro se je držal celo, ne bomo rekel, da skratka celo rundo ni jumpinu. Je respekt, tale njen, komandos bi pa pripravljen. No, gledam, ena nič. Komandos je vedno pripravljen, to moš vedeti. Ja, on je kot pravi tabornik, zmeraj pripravljen. Tako je prijemno zdaj, sam moment. Letem komandos. Rahlen zaostanko trenutno za Chun-Li. Dobar tek, dobar tek. Zdajle... Komandos lahko naredi ta damage, ne? Lahko, lahko naredi, ampak... Ne, da je bil... Spatko je bil potrpežljiv. Spatko je bil popravljen, ne? Ne, končno je bil enkrat potrpežljiv, da ni skočil, ne? Ja, zdajle, hvala Bogu, zelo proper je igral za tole rundo. Se pravi, ko igraš v SF5 proti Chun-Liu, ne smeš skakat, ne? Ne smeš skakat, ker boš dubil po faci, ne? Ja, no evo, le kakšen panič, ne? Iz tvojih ust v komandosove prste, izpod katerih je spet pršil strahovit kombo iz zadnjega antijera. Evo, in to je to, ne? Ja, in to je to, in skratka imamo izenačenje. In komandos je pred svojim match pointom. Vidimo. Lepa, lepa. Jo, zdaj le komandos. Tole ne moš panišat, ne? Tole ne moš panišat. Tole lahko. Ampak, dobro, dobro se je šlo. Aha. Lepa, le. Dobro, dobro. Sopatko ve. Za štiri hite, kako se... Paniša in ta sweep, ne. Oooo, strahovit damage. Ta sweep bi jaz okinil proti Chun-Li, ne. Koma lahko en character tak long range sweep, ne. Še posebej Chun-Li, lej. Ne možeš panišat. Ne, in potem... No, dobro, to pa dobro, in da vidimo zdaj. Joj. Ko, tu je in, ne, ne bo zadosti. In, joj, komando se šel na... Ena, ena. Ena, ena, izenačen je, bravo, Cepa, to je bilo igra živce. Še pet sektor je prišel pogledat, kaj je nevredno. Skratka, ena, ena. Če prije pet sektor pogledat, pol je že pet desne. Tako, Shoryuken, ne? Super, lepa hvala. No, na mesto, da bi naš predsednik komentiral, on rajši je. Seveda, kdo ne bi, ne? Kdo ne bi? Ni ga človeka. Ne ga ni. Ni ga? Ne, naj saj povem, da z tistih še ženska spremlja ta view, ne. Kociš je samski, ne. Tako da imate dobro šanso, zna igrati klavir, zna kuhat, zna dobro jest, zna pa tudi dobro kadit, ne. Tako da, lej. Tako da, ena, ena na šest. Klej, komando zgrešil svoj kombo. To je to! Ali je komandos v prvi igri... Zdaj, match point... Ali je zdaj panika? Ne, mislim, da ni panika, ne, komandos ve, ne.
Sam proti Rue je težko igrati, ne? Mm. Proti Rue moraš biti proper, ne? Ni to Vega, ni to... Evo se... Evo, ta sweep. Ja, rahli prednosti je trenutno Komandos. Res je, ampak Komandos vidite, ko rahli prednosti, ko je izbral Chun-Li, ne? Tako da... Aha, evo ga! To je to! Joj, Komandos se je malo strašil, rekel, ne grem na Mitija. Itak ima Shoryuken, evo, to je to. Pozor, zdaj le spadko malo ultra, ne? In to je match point za Vajntvore odločilna. Match point za Žažija, ki že skoraj skače na vrat. Skratka, gledamo odločilno rundo. Kdo bo ostal winner, kdo gre v loserje? Jaz navijam za Copatkota, da ga imam, ne, da zmaga. Copatkota bo lažje zmagati, kot Chun-Li. Ne sem. Best Sector je šel pogledat, če je vse v redu. Vse je v redu, Best Sector. Ja, kontrola je uspešna. Ta je zelo napeta, ne? Čeprav ni SF4, ne? Ker je lahko bilo ultra napeta, ampak vse, ne? Za las, da bi bilo stun, ne? To je to! Ja, čekaj, lej, jaz ti rečem, to je to. Ma, to ni SF4, lej zdaj. Škoda, zdaj le imel. Lezde, to ni SF4, lezde. Jooo, škoda za Copata. To ni SF4, stari, ker lahko ti zmagaš. Copatka je imel že, ja, vendar Copatka... Grozan handicap, to ni SF4, ne? Copat je že imel zadevo, je imel že zmago v... Ja, ni imel, ne, ker SF5 nisi mogel nič kombirati v to, ne? Lahko on je imel Shoryuken, lahko bi se nadaljeval... Se je naredil Shoryuken. No, ampak po Shoryukenu bi lahko šel superco, ne, pa ni šel. Tako da evo, skratka, naslednji bomo spremljali... Naslednji fight, predsednik proti... Proti vaši malinkosti, ne? Tako da mislim, da se moramo iz komentatorskega presesti na borilno mesto. In naj dva zamenjata Copat in virus, ne? Evo, skratka, bomo prepustili zadevo... Mladim. Ti boš igral proti Copatkotu. Dam pa jaz? Ja, bo, ja. Poraženci znajo, da jih bo igral za virusom. Misliš proti virusu? Proti virusu, ja. Kandi, cables. The cables. So many cables. Smo na pat narediti pleasure. Ej, to ti znaš uporabljati, jaz. Kok? Aja, čekaj. Ne, se ti sam piš, ti poln znaš uporabljati, jaz tem sam kliknu in ti sam napišeš. Žnurpi, durpi, guys, ne še igrati samaj. Camera is not available, why? Ej, camera is not available, ok, te dva briga. Copat, evo pa blizu. Ja, pošteno je bilo. Ne, sej, vredo, če si potrpežljiv in pač ne delaš bedri. Ja, tako, ko sem jih jaz. Ja. Težko je biti skoncentriran in v vsaki situaciji vedno optimalni kombo ven stisniti in vediti, s čim paniči, od kaj. Technical difficulties.
V glavnem, ja, ne, se da. Sam težko res proti čun, pa komandos je dober, ne, nize sam tle čun. Ja, seveda. Ampak veš, kaj sem razmišljal, pač, ok, jaz skočim, ne, sem neumen in on naredi tisto anti-air nogico. Kaj, ni to reset, ni to tam nula za mene, ne mora nešto rjuke na zamiksat. Ja, to pa jaz, tega ne vem, komandos, kaj praviš na to? Daj ti, ko me z nogico anti-airaš, nes resetar. To pomeni, da lahko jaz miksam šorje, tako ko na ta pridem. In, znači, če mi ti ne udariš v zraku, če hočeš ground home, dobiti jaz lahko šorje, mi meškam. Če pa ti pa greš level up, pa to blokaš, pa začneš betat, sam pa grem iz level up, pa ne naredim šorje, da pa te grebam. In pol je tukaj igra noter, ja. Da to moramo probati, ko me res zanima, ker je reset, po nogici je reset. Ja, recimo, ja. Ja, imaš opcije, imaš več opcij, še vedno, ja. Sam ni pa več tako scary, s temom cross up, da se. No, to je malo technical difficulties. Ja. To mi se bo tako nadaljeval. Ja, ja. Ne bi vse na kjeri strani si, ja. Napiš Google Meister, Google N Meister. A ni, seveda. Čak sem malo, da ime napišem. Google Meister. Ne, lahko jaz. Ne, noče. Klikam pa noče. A res? Pišem. Ne, zdaj pa piše. Jaz sem klikal, res sem klikal, pa ne otro. User. Google Meister, user, ok, to je to. Tudi igralce, ki se poznate, sem že večkrat igrala beta folje do drugega, čeprav je Google Meister kar treniral, ne, treba reči. Ta slide je pa zelo navaren, če nis pripravljen enega. O, ne, štej, kaj je stvari. Ampak da, samo je technical difficulty dan. Kaj, ja, in potem že kar stani in ena runda. Nismo videli, kaj se je zgodilo, ok. Če ne kapi, potem pa streame. Ja. Ja, ni bilo. En, kdo misliš, da... Zdaj pa je blokiral. Wow. Zdaj je counter. Zdaj pa naš user. Kot? Ja, sem sem ga briga, ker je vega. Wow. To so neke hude zadeve. Kombo ti. To bi bil vsaj jaz znal, bi lahko je naredil. Ej, to je pa tist. Treba trenirati. Wow, čaki, kaj je zdaj to? Ni blokiral pravo smer. Ja, Vega je takšen, da skoč iz ene, lahko skoč, odvisen je v katero smer skoč. Lahko skoč iz ene, ali pa pred ne. Ja. Sam večinoma iz ene skočil. O, škoda, ne, bil je hit, pa je šel rajši prav. Dobar, tudi to je vredo paniš, boljš kot neče. Nogaš pa ta superca od Vegata, ko skoči, udari, lahko še udari na sprotnika. Ojoj. Uff. In... Ja, kaj, se ne vem, kaj bi se pravi, ne vem, dešno ven, šorjo. Težko je reči, ka... Če večji hard pan, ne vem. Kaj to bi utrol? To je trov, ja. Seveda če... Lahko čepiš, to lahko čepiš, pa ti nič ni. Ne, ne moš? Edin, ki bi jaz videl, da se bi lahko tega rešil, je rašit. Ne, mislim, se se da, pač. Sam treba je vedeti. Ja, saj. Sam, ko rečem za zdaj, se vidim, da rašit je bil edini, ki se bi lahko rešil. Ne. Za druge se... Nič ne vemo, slabi smo. Nazaj na basics. Ja. Hmm.
dobiti jump in na svaki način, naš Kugelmeister. Ko paniša. Šta command throw, to je groza. Vsi command throw su groza. Ja, res je. To bi jes mogući već uporabiti na loro. Ja, Tari, to v na wake up, to nije produktivno, jes bi to neko delati. To je zelo... To je najboljši, kad začnejo neki napadat. Sen kot ne je vredo, ba. A sam vidio svoj dala rezultate? Nisam, se to je prva igra. Se mi zdi? Čekaj, a nije to prva igra? Ne, kad se nam ekran zaostavil, ne? Ja. Pa se eno rundo zamudila. A ja. Vidiš? A ja, čekaj, kdo je zmago? Pa veš, že ne vem, joj. Glava oprašala. Oh, wow. Gled to. Kaj to ena? Kaj to ena ena? Zanimive zadeve, ne? Ja, hej. Kaj gleda več o tekmu, kot pa da bi gledala kdo zmaga pa kdo zgubi. Ne, zdaj se pač lej, SF5 je nova igra, ne ve se še kdo bo dober, kdo ne bo, čeprav zdaj se že kar ve, no zdaj je že malo občutek. Se tisti, ko želijo izstopati v igri, že malo kažejo. Tako da bo zanimivo na prvem majoru, na prvem velikem turnirju, kdo bo res to odnesel. Bomo prišli večinoma vsi. Kdaj bo ta turnir? Ne, ni še datuma sicer, ampak bo. Bo. No, ne bom trebno malo vladati, pa vedem, če bom dost dobro vršil, če ne, pa sem gledal. Viš, včasih je ta čepeči hard punch še boljši anti-air kot Shoryuken, ker ne poletiš naprej. Wow. Tako en to nima. To? Čaki malo. Kaj? Kaj je bila pa zdaj lepa. Kaj to je bil kar kombo, ali kaj? Ja. Malo je za paničaro, Kugelmeister, samo ok, važno, da je zmagal, gremo dalje. Zdaj že razmišljam, kdaj je Vega boljši, ki ima svojo rokovico ali kaj je brez. Takrat, ko je mrtv, je najboljši. Ja, to so sam tebi. Nekaj prej smo se pogovarjali. Oh, wow. Smo se lih prej pogovarjali, kdo ima Vega rad. Ja? Vsi pravijo, Vega ima sam sebe rad. A je tako ali ni? Ja. Ej, spet v na reversal, user nekaj to delati. Se zdi se me, da to lahko tudi v zraku uporabiš. Nisem pa 100%. Oh, wow, wake up, čepeči, mi... škoda, ni bila tla nekaj... A, nima superca, ha. Joj. To je to. Če se ne... Ne, ni. Veš, kak je tle Vegi fajn, on gre v zrak in ti naredi nekaj, ne? Veš, jaz gledam v zrak, ti pa najdi nekaj, kaj boš naredil. Ja. Se pa da kar velik stvari narediti. Te grebi. Wow, random tace druje. Imam čutek, da bolj več gledava... User in the zone, ja sem. Imam zdaj bolj občutek, da bolj več gledava tekmo, kot pa komentirava. Ja, napeto, ja, ne? Ja. Zdaj sta obada približno izenačena. A, čekaj, to je ena v vsem, v
v igrah, v rundah, enako energija, res je značna do konca. To je zdaj match point. Match everything. Wow, empty jump throw, v man throw in zdaj kako setup, cross up, oh, ni šel kombo, ok. Gre v zrak, ker ve, da mu je fajn. Zdaj tam je Vega najbolj vesel. To je, ja, safe. Oh, ne, ran. Oh, sem mislil, da je uporabil supercu. Še je igra, ne? Še je igra. Kako se bo končala? In... Ne, ne, še. Ojoj. Ali bo čas potekl? Tredala sta, ne? Ampak, na žalost, Google majstra v korist userja. Who's next? Se pravi, Google majster je zdaj posrediti bitki in ne več tako zelo hladnem pivu, ker je bila zelo res dolga, dolga ta... Je samo ta? Kjero je tvoje? To? Ne, čekaj. Ne, je moje izginilo. Ni, to je prazno. Čist malo. Kaj zdaj to, čekaj? Če samo tam. Cepat sektor. Ne. User Google majster. Je bilo zdaj? Virus proti meni. Da. Virus proti meni. Google majster virus. No, zdaj bo pa kle user spet zamenil. Komandos. Še enkrat čestitke user. Ni bila lahka, ne? Ni bila lahka, ne? Veš, komandos, ni bila lahka tole, ne? Tole je bilo zdaj... Ja, zelo fair je Google Meister igral, ne? Ni izkoriščil tok. Ker bi lahko, ne? Scena. Daj na scen 3, mesli, ali 2. Enkaj mislim, da že full screen, tako da čak. Možda, bolj tja, veš, kaj je tam. Tam je una, un je wireless, pa ne, ne seže tok. To, ja. Ja, Google majster je... je kar, ne? Je, ima malo ne setup, recimo pa Fireball, vedel ne light tacu, te, ki so te kar parkrat zadel, ne? Ja, res je, ko sem jaz probil crouching MP, je on tacu naredil in me dubil, ne? Se kar zanimiva fora, no, mislim, še nisem videl, da bi kdo tako uporabljal. Mislim, da je edin 3 frame startup zadeva, ki jo ima Ken. Pač na ja. Najhitrejši move. Še skor, ja, copat ne vem, če bova znala, vedno. Ja, ja, Google Master je že, Google Master, sam virus napiš na ves ja, userja. A ja, ok, ona nastala. Ja, sta je že, ja, na pravi strani sta. Player 2. Player 2. Edit script. To. Evo, evo, zdaj bolj. Ja, ja, sem kva. Ja, ja, itak je tukaj dober. Pa je zdaj na bomb, ja. Evo. Nula, nula. Ne, zanimiv je, kako Google majster ima več težav z Lauro, ne? Kaj z Vego, ne? Z Vego može biti res on point, ne? Z Vego može biti tako kot uno. Igram šah, ok, zdaj mora biti on point, drugače zgubim, ne? Mislim, Lauro ima, ne? Pač zdaj, ne vem, pač ne analizira to, ki igralce, ne igra pa tako mrkoli. Recimo vidimo, da Virus full unsafe, recimo te komoce, ki jih krtko vrši vsi unsafe. Doče se mu sam počasi, tako premiduješ ga, malo pelkaš, malo izivaš, paziš na njegov overhead, ki ga bo naredil in tako skoči čez. In pač ti spaniš vse unsafe, ne? Google Meister prvo igro za me, 1-0 za Google Meistera. Google Meister ima potencial, ne? Potencial, ne potencial.
Potencijal, ja. Potencijal. Mislim, verjetno ima potencijal tudi, če ima potencijal. Potencijal. Ampak gled, se cepat ima tudi, ne, sam. Je cepat ne zelo safe igra, ne. Ja, ampak... Čelo sicer tukaj vrže kakšne une canceleva super, ne. Ker če vidiš super, pa je tako nekako ima ta oba dva, da bi jo bila lahko, ker pričakuješ, da bo on igral na tiste. Ja, itak, se, hvala, hvala Bogu, ne. Ampak ne vem, če pa pri pretepačinah, če bi igral safe, ne? A ti bi igral pri pretepačinah safe? Jaz rečem on safe, naredim tukaj pač, če kakšen pač pol, ne, če ti vse bloka, pa ne gre safe, moraš kakšen read vršt nota, ne? Drugače pa, če igraš safe, ono, kaj še, recimo, vse vidiš, da vržem tako, če ne mislim, da bo zadel vržem EX-u, kicksa, ne? Tako da imam nek, eno je mu sledim, eno je za njim, pridem z majčom razdaljo, da ne? Okay, Google Mazda se je odločil, da bo superco potrošil za to. Ne, se, ne, mislim... Mislim, ne vem, kaj je hotel sporočiti, ne, da reči, da je ne rad. On ve, samo Google Master ve, kaj je hotel sporočiti s tem. Ampak za boljši stream view, a ne... No, da vidimo, ja. Ja, zdaj vidimo, da se malo boji, ne, virus se malo boji. Malo beži pred Google. Ampak pri pretepačinah se ne smeš bat, ne? Se pravi, če se ne, bojiš, pač, če se bojiš, že zgubiš, ne? Pri pretepačinah. Ja. Če se bojiš, zgubiš, ne? Po igri si že zgubil, ne? Ja, pač moraš vno, tiske narediš, moraš narediti či, zavesno, čim malo počasniš, boš timing za jo, kako. Ja, to je igra za Google Majstra 2-0. Ja, to je igra za Google Majstra. Ok, no. To je to. Koga imamo zdaj, gor, čak, to je sim. Koga imamo zdaj? Sim, 8, ok. Da vidimo, zdaj le bo igra... So pad bad sektor, ja. Bad sektor. Zdaj Rio Battle bomo gledali veliko... Velik so pad bad sektor, naslednja igra. Zglasite se pri oglasni deski. Pa, če lahko pohitite moj bus, pride čez 10 minut, prosim. Se ni važno, a tebe zanima, koliko je ura, ma pol 11. Ja, zdaj pa nam vedel, kjer je na kjeri strani, ker vsta oba varijo. Copat je, copat je na levi. Copat je player 1, ne? Ja, tako, ja. Jaz mislim, da Google Majster more, predsednik more prevzeti besedo, ker to... PR, PR-a nimamo, tako da predsednik ki odgovarja, ne? Izvolite, predsednik. Ja, nažalost smo ostali brez slike iz studija. Zaradi tehničnih težav nekdo je skopal nek kabel, pa ga nismo še nazaj oklapljati. V glavnem, gledamo naslednjo zadevo med... Okay, tole bo na tej strani, bo... Ja, tukaj je ostal NVR copat, naslednji se stavlja na copat bad sektor, se je že vse v redu. Odlično, skratka, klikamo samo, da gledamo... Aha, no, imaš kako. Se sam ali slaba. V glavnem, rdeči Ryu z bad sektorem proti modrem Ryu copatko. Mislim, da je glih obrat, mislim, da je copat rdeči Ryu. Da, on rdeči Ryu? Ja, ponovadi je igral s tim kostumom, no. Player 1 je, aha, okej. Okay. Mislim, da sta lih zamenjala stri na začetku igre, tako da bomo videli, no. Naslede tu, če? Ja. Ja, mislim, da je tako, ja. Da je rdeč copat in to je 1-0 za copat. V redu, pa bova sam alt-tabamo. Sam alt-tabi na tega, ne. Reč sam switch. Vse jo nista prav, si sta prav poravnana. Aha. Aha, okej, okay, popored, da ja. Ja, na začetku sta sem aha, ne, ne, sem se pravi, zmeda, modri, ja. Modri tukaj je rdeči na... Okay, ja, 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 malo zmeda. Zdaj, gledaj zmeda, se pravi, tisti modri Ryu v zraven imena Ryu nakazuje, ja, ja, da je... Ja, ja, videl sem na dostih turnir streamih, da so dodali barve od igralcev, so naredili še nek tak element na vrh, da so pokazali še barve, tako če sta iste, kak je nekaj izbrano. No, dobra, da, ja. Ja, of. Na bad sektor se umika. Spot stoji na svoje strani, lepo čaka v miru.
to lahko se rukam, kar zanašamo, da bo copat zadeo tile jumping šolinke. To je verjetno hotel biti nekaj nekaj X. Ali pa napačnega gledal. Najbrž, ja. Da, to je ena nič. Bo treba resetirati očitno na sceni 3. Tako, ja. No, gledamo, skratka era nič, se gledamo da ima 3 rundo. Torej, ima tudi druge igre. Aha, copati zdaj da hao to peri uporabljati, ja. Er je zelo strahovito močno orožje od Ruja v tej igri, sem treba biti res on the spot. Mislim tako, ne, pač bi rekel, to je the read button, ne. Če imaš read, pač lahko nariš marsikaj iz tega, ne. Zdaj je pa nevarno, tako kot če bi whiffom, mislim na froje nekak, nevarno je lahko hiter. Kako je match point, copata. Od sila žive na strani, ne. Zelo red se približuje več sektor s premitacijo in nemislim nekak. A, ok, tukaj je malo. Slam paniš. A, ok, malo se zaspal. Evo, to bolj. Odlična komba, ja. Ni bilo super, je. Še. Ja, lahko bi že bil. No, zdaj bo skoraj sigurno. A, ne, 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 šel. A, tu je vriten. Ajo, ja, to pa je tale option select z metvuci. Da, in to je to. To je to, ja. Bravo. Naslednji, da vidimo, kdo igra. Kaj te ste pa? Ja, bog, že komandos proti userju. Mamo lahko, ej, lahko imamo pauze, da skadiš ti v miru. E, gledaj, lahko komod, ne? Ajo, Mino, gremo najprej, ne se najprej so winneri. Zatem, ker potem Mio se mora potem spopati z loserjem od unih dveh, ne? A, mi daj sem tip koncu, plis. Ja, ne. Lepo, hvala. Ja. Kako povem, ta leva. No, in tukaj imamo zdaj najstran virusa spet. Boš mogo ti tukaj, ja. Sreda, zdaj pa sam napišem. Kratka gledamo pa winners final med komandosom, načalni in userjem za Vego.
nikad ne bi mogu kosim Lexpod proti tem bravo. Ti Santa Air Kick pa ti Sweet. Ta Chan Li je vse v enemu paketu. Drugač pa majster, še ena tekma pred nami se je končala. Res je, do naslednje. Do naslednje. Mislim pa problem, da jaz bom vladil in bom enkrat zmagal. Odlično, to je ta pravi duh, ki ga iščemo. Duh bojevnika, da bi potem pa vidimo zelo agresivno komandos proti userjevi Vegi. Ja, in tole je zaključek iz Antiera. Je treba dati rezultat, ne? Kam klikno? Aja. Komandos, ne? Ja. V redu. Sektor se je tudi razboljšal, se ni? Point za Komandosa, odločno proti velikem finalu, drvi Komandos. Zdaj gre Komandos na ofensiv. Dva lahko v obrambi čakata, da je naredi prvo napako. Aha. Dobar hit zdaj userja. Vandal odlična reakcija Komandosa. Ogromno damage, zdaj še counter in to je to. To je to in imamo velikega finalista. To je Komandos. Cepat mi do sva. Uf. Ma... Prezident, pa ko prezident? Da, bomo kar napisano, skratka. Kar je gor, ja. Ok. Čaj. No, zdaj pa nas Kugelmeister zapušča in kdo ga bo zamenal. Ja, uno, ja, dolje. Sam vem, sam, ja. No, Maric. Zdaj, če jo jaz dal zdaj, ki znam, to še tako klasik fight bo bil. Rio vs. Ken. In to je to. Predsednik društva proti... Podruštvo. Podporništvo društva. Ne, to je zdaj, to je zdaj. Kaj, user, a ti ni šlo? Na, ni, lej, jaz se učim, lej. No, vse jaz tudi, se vidiš, še neč ne znam. Na teh fightih se treba učiti, lej, na turnirju pa treba zmagati. To je to. Back Cetar pa Meksikano se bosta poročila maja 6. Vsi prite na... Vsi prite na to poroko. Ampak, lej, Kugelmeister je dobro začel, klele. Zgleda, da pozna meča pa...
Čak, zdaj bom Josip. Ja, veš, jaz vidim tu problem, ne? Kugelmajster ne pozna meča pa proti Copatu. O ja, ovej. In to je to, ne? Ja. Glele, ima Kugelmajster vso prednost. Tako, ker ima Bad Sektor prednost proti svojem Meksikanos. Ampak, glej, vsak si mora najti svojega Meksikanca, da trenira razne stvari. In to je... To je to! Kaj se je pa zdaj zgodil? Kaj se je pa zdaj spod zgodil? Spod ne moram pogruntati, kaj je bilo. Ja, naredil je... V-reversal, ne? Aja... In to prepetki velik... velik... Da vidimo, Copat gre lepo, le če Kugelmajster ne bo trovil, grem jaz. Lep paniš od Copatka. Wake up Ultra dela tudi v petki, vidimo. Zdaj pa je tisto, ne, kaj bo Kugelmajster naredil, kaj je on v koto, ne? Ali je dosti manj izkušen, da bo naredil... ne, in že je šel. To je zdaj od Copatka igra, ne? Overhead. Ja, to je od Copatka igra, ne? A imamo kakšno posebno sobo za Bad Sektorja, pa... Ker tole je pa ne. Tole je, ko da bi gledal Ryuja proti Kenu, ne? Ko bi bila otroka. Ja. Da, skoraj. Da je vidva malo pasta tam, ker jaz sem tam svoj stik na robu. Sto malo pasta, prosim. Ja. Sem lih dobil stik, ne bi rad, da se že pokvar. Mi je skupina zelo lep stik naredila. Klej ima Kugelmajster vse potencijale, da zmaga, ampak... To je to. 1-0 za Copata. Zdaj ne vem, katero moram klikant. Tole. Uno, bombo moraš klikant. To je, ja. To bo en Copat, 1-0. Tako. Update, evo. Tako. Gremo nazaj. Za nov match. Health President. Zelo agresivno. To je bil dober poskus Kugelmajstra, ne, ampak... Copatko igra safe, ne? Pri Copatku ti ne moš kaj še ljuke narediti, ne? To je paniš, mislim, lahko bi bil boljši paniš, ampak glej, če ne znaš igre, tudi to je dober paniš. Copat že nekaj rekel. Odkrat se mislim, sam paš spoštuj nogico. Je to paniš, ja! Seveda, Kugelmajster s svojimi izkušnjami s Kenom je to lepo dokončal zadevo, ne? To je pa sam zato, ker je Copat ni spoštoval nogice spet. Tako, no, Copat ne... Čeprav mi je zanimiv, ne, kako Copat ne spoštuje nogice, če pa futbol oblada, ne? Ja. Ne vem, kaj jaz igram proti njemu, na drugi igri. Skoraj nikoli ne spoštuje nogice. Se pravi, Copat ne spoštuje nogice, se pravi, samo Kiki pride v poštev pred Copatku. In da vidimo, ali bo zdaj Kugelmajster izenačil tole rundo. Res je, da 250 evrov... 250 evrov je v igri, Copat je rekel, jaz se ne grem tega. Gremo na vse. 250 evrov je res... Lep denar, škoda, da dragi gledalci
vas 28, vas je 16 dam in 12 gospodičev, da vas ni tukaj, ampak 250 evrov je res lepa vsota in tukaj bi lahko Google Master lahko zaključil več, ampak izkušnje mu ne dajo tega. Ni mu ne dovolujejo. Anti-air proper in to je zdaj Google Master v igri. Zdaj ima Google Master vso igro v svojih rokah, čeprav tako še ljuke, ne? Jo, klej je imel Google Master priložnost za igro. Ne vem, virus, ne vem, koliko šans bo imel še Google Master, ne? Da vzeme, ne, lej? Vidiš? Kot ga... Okay, to, e, to je to. To pa zdaj sem pričakoval, če sem zbojen. Mislim, da zdaj sva copat pa jaz, ne? Ja, no, zdaj nas user zapušča. Imamo lepo. To je to za ta na... User... Sam switch. Ne, vse je prav, sam update. Sam skor pa update. Ja, nas... No, imamo začaj lepo user proti cepatu. Dobo sključen. Kvalifikacija zdaj takoj. Zdaj imamo userja, igra zelo agresivno. Še sam gledal, vidim, da je zapad zmaga eno rundo z Oxom. Zapad agresivan. Punishan.
Velik recipat na meč Ponta, da bo uspelo. Odlično, rdeči Ryu je dobar za zadevo. Jaz predlagam, da banemo rdečega Ryuja. A? Predlagam, da banemo rdečega Ryuja. Ja, bomo ga banemo, to je. Igrače rdeči Ryu to overpowered. C-O-M-M-A-N-D-O-S Command D-Picados. A ja, Command D-Picados. Picados. Tako. Reset school. Kole, tole pa napišemo Grand Finals. Okej. To pomeni Glele Tournament. Grand. G-R-O-N-D-F-I-N-A-L. Se je pa že, ne? Ja. Sada še bom final. Zgriš, bom final še na koncu zgriš. Ja. V Grand Finals, dame in gospodje, skratka je vidimo veliki finale med Komandosom in NVR Copat. Ja, Komandos bo šel naprej za Chun-Li. Copat ostaja pri... Ryu. Da. Copat prehaja iz Loser's Bracket, kamor ga je poslal ja, prav Komandos, tako da bomo zdaj videli. Pripravo z AKA do Omega, zdaj le, da se vrne, se je mogoče ravno prav ogrel. Imamo lepo revenge match. Vidim, začel je skugla, ja, bo, ja, se je začel kar odmikati. Medtem, kako imamo dosti agresivno, gre... Dobro se je zdaj obrano od tega, da pada spad. Uf, ne zgrešil tale, tale Link. In Komandos z strahovitim punishem. V trigger je zdaj Chun-Li. Ja, ima dvojne udarce, večina njenih udarcev postane in special postane močnejših. Tudi njeni normalni udarci postanejo dvojni, kar naenkrat. Ja, Copat je tudi aktiviral v trigger, ja, in... Ga je premamila kugla, da je hotel čez skočiti, naletel na fantastičen anti-air od Chun-Li. In standing... Standing heavy light, kick. Light kick, to je light kick. To je light? Ja. Oj, oj. Ja, z overhead zelo poskušal, vendar. Ima dost kar jumpina. Spad se zdaj z reversalom in throwom večje iz težav. Konkretno life is zdaj za Copata. Še ena odlična obramba, vendar. Zdaj aktivacija v triggerje. Uf, in kaj bo zdaj? Tole pa je bil... Mid combo. Tole pa je bil reversal support sa zdaj. Strnica pata, vi ste tega tudi Komandos ni pričakoval. Komandos je kar prazni svojo zalogo. Konkretno life lead tokrat zdaj za Komandosa. Se pa stisne v kot. Uf, ja, da se zdaj reversamo. In odličen crash counter je bil. Ko
bomo dol zaenkrat brez zmetrat, onda tudi copat. Še malo pa bom imel tudi copat suporco. Komodo se v tej rundi ne nadeja. Uf. In čudovito, 1-0, glih je toliko še metra zbravo, komodo zda je lahko končal tale kombo. In to je 1-0. Za komandosa. Veliki finale, torej. Komandos ravno pred temu, da lahko zaključi. Zlatko te čaka še veliko dela. Še najmanj. Osem rund bo mogel dobiti proti komandosu, če se želi nadejati turnirske zmage. Komodo samo še dve. Pa se tako zaveda, da to je mega maščevanje. Aha, ja. Komodo se je bil pripravljen na tale miti. Vedo je, da prohaja in je šel za X-spinning bird kickom, ampak šel ni odlično orožje za reversale. Tournament point trenutno za komandosa. Ustrajno. Aktiviral ZLV trigger. Ali bo to to? Samo še repe ga loči in to je to. In to je da. Komandos. 2-0 grand finale in imamo zaključek. Chun-Li, a.k.a. Komandos. Da. Je zmagal, ne? Komandos je zmagal, da mi se pa do nadaljnega poslavljamo. Skratka, to je bil na hitro en turnir iz sedeža društva pretep.kc. Zmagovalec, kot smo rekli, torej Komandos. Da. 2-0 in vidimo, da skratka, imamo prvo mesto, se je zaslužil Komandos, na drugo mesto Novi Rad Zapad, na tretjem User, na četrtem Kuglmajster, petega Sedrika, pet Sektor Miras, ter na zadnjem mestu Narkotrafikante Kolombiano. To je bilo to, lepo pozdrave iz društva pretep.kc in do naslednjič vas lepo pozdravljamo.